Lepo pozdravljeni. Kozbek lepo napreduje v zbranem delu, to je že po vrsti 16. knjiga in kaže, da bomo dosegli obseg Cankarjevega opusa, ki je nekoč veljal za najbolj obsežnega. Nismo niti vedeli natančno, da je Kozbek res toliko napisal. No, ampak ta knjiga je pač posebna oziroma specifična v tem pogledu, da zaokroženo vključuje besedila, ki jih je Kozbek napisal potem, ko je aktivno vstopil v narodosvobodilni boj oziroma se priključil v Osvobodilni fronti in pa tja do leta 1951, ko se ta njegova dejavnost politična, pretežno ideološko-politična, zaključi in pade spet v politični pogres, kot vemo. Ne. Torej, gre pravzaprav za dve knjigi, kajti te esejistike je zelo veliko. Samo za danes lahko samo na kratko povem, da gre za 64 besedil, v prvi in 55 v drugi, se pravi skupaj kar 119 besedil. Zvrstno so to različna besedila od čisto pravih esejev, ki jih je razmeroma malo, kajti čas za to ni bil primeren, ne, do vseh vrst, recimo poslanice, govori, eseji, sem že omenil, komentarji, okrožnice in tako naprej. Se pravi, tudi to ne gre za umetniško literaturo. Ne. Toliko o teh formalnih vidikih, mogoče še eno besedo o naslovu, namreč večino teh spisov je že objavil Kovačič Peter Peršin, ki je tudi tukaj prisoten v svojih knjigah Osvobodilni spisi, ne vseh. No, jaz sem namenoma pač v okviru in konceptu zbranih del to poimenoval programsko-politični spisi, ker v resnici za to gre. Torej, še nekaj o gradivski osnovi in virih, namreč to gradivo je bilo dokaj težko zbrati. Raztreseno je predvsem na več hraniliščih. Tri so najpomembnejše, eno je njegova zapuščina v Nuku, druga je baza v arhivu Slovenije na Zvezdarski, se pravi na sedežu, in tretji del tukaj v Kazini. Pa še tudi nekaj malega okrog. Izvirna podoba tega so deloma rokopisi, velika večina je tipkopisov s Kozbekovimi pripisi in popravki. Nekaj malega je tudi objav v periodiki medvojni, torej zgolj samo kot objavljena različica, recimo pač v tej njegovi slovenski revoluciji ali pa v poročevalce in tako dalje. Ne. Torej, pri preverjanju se trudil zanesljivo ugotoviti avtorstvo, kajti veliko krat so ti spisi nepodpisani, neautorizirani in tako naprej. Ampak da, mislim, da vsi, ki so vključeni v ti dve knjigi, to je gre zdaj drugi del, ne, so dejansko Kozbekovi. Potem mogoče še nekaj na kratko o vsebinskem loku. Se pravi, vsebinski lok sega od bližno konca leta, jeseni leta 1941 do konca leta 1951, se pravi eno celo desetletje. Prvi del gre za spise, ki izražajo Kozbekov aktivni angažma za čim širšo bazo katoličanov, ki jo želi vključiti v osvobodilni boj in v osvobodilno fronto in tako naprej. Precej spisal je torej o tem, kako je skušal pridobiti ta
torej širša vključitev kristjanov. Potem je tudi nekaj spisov, ki govori o razmerju do cerkve in hierarhije. Potem so čisto praktično sporazumevalni spisi, kot sem prej rekel, poslanice, komentarji, okrožnice, iz časa, ko je on aktiven član NOB-ja, kot s temu rečemo popularno, se pravi, ko živi na rogu in ko se z drugimi voditelji komunisti in drugimi druži. Potem, to je vse, v prvi knjigi gre, torej segamo do leta 43, ko se Kozbeka pravzaprav prvič nekako odmaknejo ali umaknejo v Bosno, se pravi v zvezdno avnojsko vlado, odkoder ima če dalje manj stikov potem Slovenijo in čeprav občasno seveda ti stiki obstajajo. Ne. To je v prvi knjigi, v drugi knjigi so potem od leta 43 do 51, kot sem že omenil. Ne. Vmes je še ena zelo pomembna faza, ki daje nek večji poudarek Kozbeku kot Kozbekovi državniški vlogi, če smem to tako imenovati. Namreč manj znano je, da je Kozbek izredno iskreno in močno si želel, da bi slovenski osvobodilni boj predstavil vodstvu katoliške cerkve, se pravi Vatikanu in pač vsej te njihovi diplomatski organizaciji. Zato je na tej misiji se trudil tam doseči priznanje oziroma vsaj boljše poznavanje tega. V podrobnosti ne morem o tem, so že pisali in še več bodo in še bi bilo treba. Potem so spisi, ki govorijo o mejnih vprašanjih z Italijo, Avstrijo, predvsem z Italijo in tako naprej. Pomembna so tudi njegova dela, ko je bil dejansko aktiven član prve jugoslovanske vlade, ko je bil minister za prosveto in kulturo v zvezni vladi in ko je skušal urediti šolstvo, kulturo, prosveto in tako naprej. Vemo, da je to trajalo kratek čas, 47. se že vrne v Ljubljano. No in potem tu seveda nadaljuje svojo politično kariero, vedno bolj sicer obstransko. In na koncu se dokončno s temi svojimi spisi o svobodi, o kulturi in prosveti in tako naprej zaplete v ta politični popad z vodilnimi partijci in obstane v političnem pogrezu. Zdaj samo še nekaj besed o komentarju. Komentar je pravzaprav zelo skromen, morda preskromen, s kolegom Inkretom, ki sva prejšnje knjige urejala skupaj, zdaj ga že 3 leta ni. Sva pač ostala na stališču, da Kozbekova beseda govori neposredno, da jo skušamo opremiti z vsemi potrebnimi podatki za lažje razumevanje, branje, najdenje izvirnih dokumentov in tako naprej. Ne izogibamo se pa vrednotenskim sodbam, lastnim mnenjem in podobnim zadevami. Tako da naš komentar, moj komentar, no.